Igranti Raus! Dobar dan, dobar dan. Igranti Raus! A mi vaj kraju za hodicem. Na biznisu so emigranti azilni domi, nar služijo s tem. Emigranti, šta rekli? Demonstrirali, zvijati to. Pa če ni to sramotno? Emigranti dom štrajkajo, pa imajo vse. Podatke imajo na osebnem dokumentu, v zadnjih piše prednost pri zaposlitvi Republike Slovenije. Zakaj to slovenska javnost tega ne ve? Kako lahko ima on prednost pri zaposlitvi Republike Slovenije, imamo pa 100 tisoč brez zaposlenih? Valjda imamo kot Slovenec prednost, ali ne? Ne, mar se kaj dejmo, kaj javnosti domočano. Mari, bolči so celi prestrašeni. Azilne domove naj gradijo tam, lahko gradijo kičejo. Ni jih naravljamo tu. Kramberger, vrni se! Kaj, ste razočarani nad obiskom? Katerim? Vašim? Ne, vašim. Z vašim našim nismo razočarani. Kje je Maribor? To morate vprašati tiste ljudi, ki Maribor vodijo že desetletja. In tiste ljudi, ki namenoma so Maribor uničili. Tiste ljudi, ki so uničili gospodarstvo, ki so prodali firme, ki so se v tujini nagrebi z narom in se nam smijijo. Tiste ljudi je treba vprašati. Pa slovensko vlado, ki 56 tisoč prosilcem za socialno pomoč nameni 170 milijonov, 900 migrantom pa 123 milijonov. Thank you.
Vse piše, gor gled. Slamis not welcome. Rešitev za te ljudi. Podarjam, pomagati pa jim je zagotovo potrebno. Super, hvala vam. Malo manj so kamero. Povejte mi, kaj ja, pravite na take sosede? Na take sosede? Potencijalne, no. Vsi smo ljudje, bom še vam isto povedala, kot sem že kolegom, nimamo proti azilantom nič, nimamo proti beguncem nič, ampak enostavno azilni dom v to sosedsko ne sodi. Ljudem je treba pomagati, naj se poišče neka ustrezna rešitev, to pa stanovanjska sosedska ni. Čisto, tako na kratko. Daj ti še mi par stvari povej. Ja, kaj ne povem, Maribor ima toliko teh brezdomcev, pa tega ne raje postavijo kuhinjo ali zavetišče za brezdomce, ne pa da vabijo tujce iz Arabije, ki prinašajo bolezni, nasilje in svašta, ne, tudi teror. Zato pravim, prvo treba za naše ljudi slovenske poskrbeti, poče ostane šele za druge. Vlada vam je namenila 10 milijonov evrov. Komo? Maribor, oziroma hočem za industrijsko cono. Ja, ne verjamem. Dokler ne bo to, nič ne verjamem. To ne verjamem. Vladi, tej vladi, ta vlada je gnila od laži. Gnila. Kaj ne rečem? Njim da verjamem. Rjavec je obljubil, penzije 1000 evrov, 2 evra, pa tamo zabijem z žeblo v čelo tista 2 evra. Se dela norca iz penzionistov. Še ime pa primek, lahko veste, z arhivšim mesi? Golob. Lahko vam je pa ime? Igor. Ja, Marjo, gledijo, pač tako je. Ste pa se sami krivi, ne? Jaz nisem za tega, vzel, ne, jaz ti pač povem. Za to ti je zaduško. Aha, ja, ček si dom dol to. Kaj naj povem? Lej, mi nismo... Čekaj, samo malo. Da jaz vidim, če lahko svoj dam izjavo, ker ne smem dati izjave, če ni... Ne smem dati izjave, če ni še ene kamere, zdravim. Pa tu je druga. Ne, sve bo zdaj. Samo malo. Tri kamere so. Tri kamere? Trikrat snemamo, tako da smo pokriti. Okej.
No. Ja, pop nima mikrofona. Lahko. Ja, nič, lete, ti ljudje, ki so se danes tu zbrali, čeprav ta protest v bistvu sploh ne bi organiziran. Če bi organizirali mi, tako se v nekaterih medijih pojavilo, naprimer na Planet TV, ne, ne bi bilo toliko ljudi, kot jih je zdaj tu, pa ne bi bil protest tukaj, ker bi bil tam, kjer bi moral biti. Ampak dejstvo je naslednje, počasi, dejstvo je naslednje, ne, ljudem v Ljubljani, Cerarjo in temu ministrstvu za notranje zadeve, veleizdajalcem, goljufom, prevarantom, sovražnikom slovenskega ljudstva in slovenskega naroda sporočamo naslednje. Dost vas imamo in stvari se ne bodo odvijale tako, kot vi želite in tako, kot vi hočete prepeljati naše ljudi žene preko vode. Kar peljte si ti ljudi, s katerimi ste vi, vi ste podpisali te kvote, peljte si jih domov, v svoje stanovanje si jih dajte in ko boste to naredili, imate vi pravico govoriti komu drugemu, kje bo, kdo živel. Pri nas, v Mariboru, nobenega več ne bo, nobenega več ne bomo sem sprejeli in še te, ki so tu, od tukaj šli, to vam naj bo jasno. Ali po slovensko, rodomor nad slovenskim narodom, zaradi tega smo mi proti temu. To je najhujši zločin proti človeštvu. Kaj se pa dogaja? Mešajo ljudi, načrtno ustvarjajo multikulturno društvo, načrtno ustvarjajo kaos, brezoblično družbo, brez narodne zavednosti, brez da sploh ne vejo ti ljudi, odkot so, kaj so, to želijo narediti in ustvarjajo načrtno vojno. In gospodje, to vojno boste vi naredili in vi boste krivi in vi boste nosili posledice za njo. Hvala lepa. Vi ste sicer student? Jaz sem Mariborčan, ja. Ampak ne student. Ne. Moram biti student? Ne, prosim. Mislite, da bo ti, ki bi tu najbli, tukaj samo bili, pa nikjer v Mariboru se ne bo gibali, ali kaj? Prašite, nekaj normalnega. Mi se njih ne bojimo. Oni se bojijo nas. V čem pa je potem problem? Problem je v tem, da ta vlada dela z njimi. V vladi je problem. Problem sploh niso ti migranti. Kak je problem? Oni vseh sploh ni tu. Vlada je problem. Pa vi novinari ste problem. Ki se obnašate tako, se obnašate, ker ste plačanci, delate za tuje interese, Sorosove, ameriške, evropske. Ja, maham, bom, ker vam lahko maham. Jaz se vam nič nisem naredil. Maham, le, le. Lahko maham, ali ne moram maham. No, vidiš, evo, tako ne govori, kaj jaz naj delam. Ker nisi nič. Kaj si ti, kdo si ti? Plačam, ne, sej isto, ko si novinarka in delaš za to bando. Za tisti drobiš, ki ga dobiš, žal. Ne, žal, to je to. Koga pa vi delate? Za nas, za naše ljudi, za svoje otroke, okej? Okay. Za svoje otroke. Imam pravico do tega, ja? No, torej. Kje ste sami, ne, vse tega leta vi borili? Kje? Jaz nisem Viola. Tu so moji kolegi, pa tudi ljudje, ki jih ne poznam. Ne, mogoče so tudi vaši kolegi, jaz ne vem, da so tudi ljudje.